Hvala, Urška. No? Ja, nekaj z veseljem. Ja, za čas pa, da si se odzvala vabilo. Hvala za vabilo. Ja, prosim. Ja, mogoče bi lahko kronološko začela midva Okay. s to civilizacijo, ampak mogoče nekaj najprej o tebi. Okay. Zakaj te je povleklo v to področje? Kako si se začela s tem ukvarjati? Dobro vprašanje. V bistvu nimam tako enega samega trenutka, ko bi me to začelo zanimati, ampak že od vedno, že od otroštva. Je bila ta želja, me je Egipt vedno fasciniral, zgodovina na splošno, ampak predvsem Egipt. In sem vedno nekako iskala poti, kako priti do tega, kar je v Sloveniji kar težko, ker egiptologija kot študij ne obstaja. Tako da sem se vpisala na umetnostno zgodovino, kar je recimo še kar blizu. Ampak nekako ta želja je ostala in vsakič potem, ko sem šla, že prej sem potovala po Egiptu, vsakič, ko sem obiskala kak muzej, nekako pride nazaj ta skrita želja. In na koncu sem se odločila, pač treba iti v tujino in najti nekako pot do tega. Kam si šla? Torej, kot sem rekla, študirala sem na začetku v Sloveniji, ampak sem že na umetnostni zgodovini nekako iskala teme povezane z Egiptom, da sem lahko se ukvarjala pač s tem, kar imamo v Sloveniji. Potem sem šla pa na magisteriju na prakso v London, na inštitut, ki se imenuje Egypt Exploration Society, torej oni nekako promovirajo kulturo Egipta, že zgodovinsko več kot 100 let, imajo arhiv starih izkopavanj in tako naprej. Kar mi je potem malo odprlo poznanstvo in tako naprej. In potem sem se vpisala na doktorat na Swansea University v Walesu je to, ki imajo tudi dober oddelek za egiptologijo, pa Egypt Center, ki je prav muzej univerzitetni in tako naprej, da sem pa tam študirala oziroma doktorirala. Kje bi ti začela če govoriva o Egiptu, a ne? Pa, kakor sem rekel, kronološko, če greva, a ne? Da je nekaj reda, ne? Razumem, ja. Kje bi ti začela to zgodbo? Kako bi se lotila? Zdaj, Egipt je že sam po sebi 3000 let civilizacije, ampak civilizacija ne nastane čez noč. Tako da jaz bi začela v neolitiku, ko so pač prve družbe se začnejo tam v bistvu. V severni Sahari, ki je bila takrat precej bolj zelena, se začnejo nekako bolj neka združena ljudstva združevati med sabo, začne se razvijati prva religija, recimo malo socialne stratifikacije, torej da imamo že nekako razdeljeno družbo po slojih. Kakšne religije so to bile takrat? Zdaj točno ne vemo. Čaščenje narave in živali, torej istočasno začne razvijati poljedelstvo, nekako bolj sedentarno ljudstvo in je s tem nekako povezano. Religije so vezane na vodo, na dež, na naravne pojave. Tako, ja. To največ vidimo v bistvu recimo iz kamene umetnosti, iz poslikav, ki so predvsem živali, ljudje v povezavi z živalmi, nekako takšen zelo odnos z naravo je bil močen. In potem, ko se počasi začne suševati Sahara, se te ljudstva začnejo premikati v dolino Nila, ki je bil še nekakšno takšno edino območje, ki je ostalo zeleno. Takrat potem postanejo še toliko bolj sedentarni, so na mestu in imajo čas, da se iz tega potem počasi začne bolj razvijati civilizacija in družba in kultura in vse s tem povezano. Tako da, to so dolgi procesi, ki v bistvu tisočletja trajajo, ne. Koliko pred našim štetjem govoriva zdaj o tem? 7 do 5 se začne, recimo pred našim štetjem je izsuševanje Sahare. Potem okrog 4000 pred našim štetjem imamo mi družbe, ki jih imenujemo preddinastično obdobje v Egiptu. V delti je ena družba, ki se imenuje Merimda, potem južne dol je Badari in predvsem pa Nakada oziroma Nagada. To je ime najdišča, ampak pod njimi tudi kulturo imenujemo. Torej, ta kultura ima že veliko nekih elementov egipčanske kulture in religije, ampak recimo na manjši način. Takrat so že neki prvi začetki pisave, prvi vladarji, kakšni elementi kulture in tako naprej. Potem, ko se pa začne to, kar mi imenujemo Stari Egipt, za prvo dinastijo, je pa to že res orang država z administrativnim sistemom, z razvitim pisanjem in tako naprej, pisavo. Kako se je pa to združevanje, koliko časa je trajalo, pa kako je do tega prišlo?
Kaj vemo o tem? Ne veliko, kar vemo, glavna stvar je v bistvu mit. Mitološko naj bi bili dve državi, ki se imenujeta Zgornji in Spodnji Egipt, s tem, da to je ravno obratno, ker gledamo, kako Nil teče, torej Spodnji Egipt je na goraj, pri Mediteranu delta Nila, in obratno Spodnji Egipt je spodaj. Torej, kralj Narmer, ki naj bi bil prvi vladar Egipta, naj bi združil te dve državi v eno državo starega Egipta. Ampak mi ne vemo, je ta figura dejansko obstajala. Torej, a je to samo mitološko, neki taki dejavniki so bili, torej vemo, da so prej bila neka manjša mesta, manjše države, ki se potem v eni točki združijo v eno večjo državo. Kaj bolj natančno, pa vsaj iz arheološkega zornega vidika, zaenkrat še nimamo podatkov. No. Iz kje pa črpamo te informacije, ki jih pa vemo? V kasnejših obdobjih so v bistvu že Egipčani sami se šli arheologe in egiptologe in imamo potem sezname kraljev, kje so vladali, kdaj so vladali in tako naprej. Kasneje so tudi Grki, recimo Herodot, pisali zgodovino Egipčanov, tako da to skupaj potem z arheološkimi viri sestavljamo v eno zgodbo. Ja, ker mogoče je zanimivo, mene je vedno preseneti to, koliko časa je ta civilizacija ali pa recimo, koliko časa so se tam stvari dogajale, in imamo po moje v glavi porušeno to časovnico. Zato, ker pred 2000 leti je recimo je naše štetje, pa recimo življenje Jezusa, in to se nam zdi res daleč stran. Ampak za te novejšo kraljestvo, Egipta, je bilo enaka časovna razdalja. To imajo v egiptologiji, ta metafora radi uporabljamo. Ko je živel Tutankamon, so piramide bile že več kot 1000 let stare. In ko je živela Kleopatra, je bil Tutankamon že več kot 1000 let mrtev. In Kleopatra je danes bližje nam, kot pa piramidam. Je večja razdalja med. Zelo težko se je to predstavljati. Tudi ko delaš o tem, vseeno je bila kultura presenetljivo enotna za teh 3000 let. Jasno, opaziš kot egiptolog razlike, ampak predvsem manjše, kot če danes primerjamo pred 2000 leti, kakšno je bilo družbeno stanje. Hitrost razvoja takrat, je bila veliko počasnejša, pa živeli so podobno. Ja, pa ne. Kar se tiče kulture, so bili zelo tradicionalni, tako bom rekla. To pa ni glih enako kot razvoj. Tako, vedno znova te preseneti, kaj vse so že znali in vedeli, da v bistvu mi danes nismo praktično več novega izumili, koliko stvari je že takrat obstajalo, kar se tiče znanosti, medicine, fizike in tako naprej. Torej že, da so zgradili piramide, tukaj je toliko nekega znanja, ki ga še mi danes v bistvu niti ne razumemo. Kdaj in kako se je to razvilo, pa v bistvu to so še vedno takšna neodgovorjena vprašanja, ker tudi piramide, ker hitro nastanejo v bistvu. Hitro po začetku civilizacije, v par stoletjih, imamo pa že te kar velike dosežke. Se pravi, če smo začeli v neolitiku, pa to so bila neka ljudstva, ki so bila nezdružena, potem je izsuševanje Nila, jih potisnilo v ostale Sahare, bliže Nilu, tako je. Torej ostane samo en tak zelen pas ob Nilu, ki je potem razlog, da se lahko družba naprej razvija. In potem se združi, spodnji pa zgornji Nil. Ja. Kaj lahko v tem obdobju tukaj poveva? Torej, to prvo obdobje, recimo države, mi ga imenujemo Staro kraljestvo, ta egipčanska kronologija je zelo enostavna v bistvu. V tem obdobju imamo že razvit jezik, imamo že razvito religijo, večino mitologije egipčanske in pisavo in vse je v bistvu že kar tako, kot poznamo. Torej, najbolj znano to obdobje ravno po piramidah. Torej, počasi se začne še toliko bolj močna administracija, zelo pomembna v Egiptu, in nekakšna ta hierarhija družbe. Torej, faraon res postane ne samo vladar, postane bog na zemlji. In to je zelo ključno, kar mi včasih težko razumemo. Torej, oni so resno verjeli v to. A je faraon tudi verjel to oseb? Ja. Ja. Oziroma, tako so sami sebe upodabljali. Zdaj, kaj točno je on si mislil, to težko rečem, ampak tako se je predstavljal javnosti. Ja. Se pravi, je bila to kolektivna neka ideja,
v katero so vsi verjeli, ne, vključno s tem, kaj je kao božanstvo. Ne. To je zdaj zelo kasnejše, ampak recimo, ko Herodot pride v Egipt, od njega imamo največ teh zapisov, je bil zelo presenečen nad tem, kako so Egipčani res verni in res verjamejo v primerjavi z Grki. So Egipčani res, ne, tudi te bogovi z živalskimi glavami, Egipčani so v to verjeli. Kako pa je prišlo sploh do tega, da je nekdo, kaj vemo o tem, se pravi, prvi faraon ali pa sploh ta koncept božanskosti pa hierarhije, ne? Kaj vemo o tem, kako se je to vzpostavilo? Tako kot vsaka družba, kako se v bistvu ta hierarhija razvija, je malo povezano z močjo. Veliko začetnikov dinastije so bili vojaški generali, ki so pač prišli z močjo na oblast. S tem, da za razliko od ostalih kultur, enkrat, ko si bil na oblasti, ravno zaradi tega, ker si imel to spoštovanje kot do božanstva, te ostali mogoče niso toliko izzivali, ni bilo toliko uzurpacij prestola in tako naprej. Torej, ko je ena dinastija uveljavljena, ne vedno, so izjeme, ampak v principu potem ta dinastija ostane na oblasti. In potem ostali člani so tudi svečeniki, imajo ostale visoke položaje v družbi, recimo, da nekako obdržijo to oblast in obstaja do njih neko strahospoštovanje, recimo. Kako točno, zdaj Narmer najbrž je prišel naravno zaradi tega, ker je pač združil državo, ne, oziroma kdo so bili prvi faraoni, so si s tem nekako ustanovili oblast in potem se to iz generacije v generacijo nekako nadaljuje. Kakšna je bila pa struktura v tem času te družbe, ne? Če rečemo, da je bil na vrhu faraon? Kaj vemo? Zdaj za to zgodnje obdobje spet ne vemo veliko, ne? Administracija se je začela, ampak to se potem postopoma razvija v vedno bolj komplicirano mrežo. Vemo, da so že takrat bili neki svečeniki, ampak drugače, za razliko od kasnejših obdobij, so bili to navadni ljudje, recimo kmetje, ki so potem zraven še v templjih opravljali te dolžnosti, rituale in tako naprej. Okrog faraona, jasno, pač birokrati so bili, ker so že takrat potem se začne s pobiranjem davkov in tako naprej, tako da to so ljudje, ki imajo moč v rokah, to so ljudje, ki so znali pisati pa brati, ker to je recimo 1% populacije mogoče in te ljudje so potem imeli oblast. Kaj so pa uporabljali kot denar takrat? Prav fizičnega denarja ni bilo, torej izmenjava žita, živali in tako. Merili so recimo težo z kovinami, žlahtnimi in bron, železo, odvisno od obdobja. Recimo delavci, ki so recimo gradili piramide, so bili plačani z hrano, z žitom pa pivom. Torej kruh pa pivo je nekako glavna prehrambena skupina bila in tudi valuta, recimo. Kaj pa vemo o mitologiji pa o religiji tistega obdobja? Kot sem rekla, mitologija se takrat razvije in nekako ostane zelo enotna, potem se razvijajo dodatni miti, recimo bolj lokalni, ampak nekakšen ta glavni panteon že obstaja. Obstaja več variant, kako je nastal svet. Na začetku je bilo 9 bogov, ki predstavljajo zemljo in nebo in kozmos in tako naprej. In potem oni so tudi v bistvu družina, te bogovi so vedno v parih, mož pa žena, ki imata otroke in potem nekako se ta razveja, razširi teh božanstev. No. Jasno imaš potem lokalna božanstva, torej Egipt je bil razdeljen čisto politično in administrativno na neke nome, se imenuje, tako kot regije, okraji. Vsaka regija, 42 jih je bilo, vsaka noma ima potem svoje božanstvo, svoj kult in tako naprej. Ampak so tudi zelo podobni si med sabo. Ne. Imaš Horus, torej to je z sokoljo glavo, ki je bil predstavljal boga na zemlji, vladarja, in ga imaš v več nomah, recimo neko variacijo in na severu in na jugu, malo drugačni obliki, ampak je podobni bogovi so posodno. Je bila tudi hierarhija znotraj božanstev, kot v grški mitologiji? Ja, ampak mogoče ne toliko. Imaš par teh glavnih družin, bom rekla triade, kjer imaš oče, sin, oče, mama pa sin. Potem recimo v religiji vsakdanjih ljudi so bile kakšni, ki jih imenujemo polbogovi. Takšna manjša božanstva, ki recimo niso imela uradnih templov, uradnega kulta, so jih pa ljudje častili čisto za zaščito otrok, žensk,
pomoč pri vsakdanjih opravilih in na ta način. A vemo kaj o vplivih, ki so prihajale do te civilizacije strani drugih civilizacij, ne vem, ki so bile pred njo vzpostavljene, a ne, tam okoli Sumerci in podobno, a ne. Sploh glede mitologije me zanima, a ne, a se je to kaj mešalo ali je to bila neka originalna ideja v Egiptu takrat? Zelo malo. Mislim, Egipt je imel kontakte jasno z Mezopotamijo, na jugu z Nubici, potem kasneje Libici, tako zraven. Kar se religije tiče, je zelo malo. Mogoče kakšen element tu pa tam, ampak načeloma so imeli svojo vzpostavljeno religijo. In tudi, ker so bili tako, jaz bi rekla, ponosni zelo na svojo kulturo in to so bili zelo tradicionalni. Tako da v velikih primerih se v bistvu najde to, da Egipt vpliva na druge, ker Egipt fascinira že v tistem obdobju druge kulture, ker je obratno pa se pokaže, ampak samo določeni elementi, da bi pa oni prevzeli recimo neke sumerske bogove, pa ne na tak način, ne. Kaj pa je bilo impresivno tem drugim civilizacijam glede Egipta, poleg te mogoče administracije ali pa organizacije družbe, ki je bila na visokem nivoju, verjetno takrat, a ne v primerjavi z ostalimi, ampak imamo kakšne stvari za videti takrat, a ne, pred piramidami? Toliko zgodna, že težko. Zdaj, na kaj se to nanašaš, na predmete? Ali? Ja, omenila si, da so drugi se zgledovali po Egiptu, a ne, se pravi, verjetno je bila impresivna civilizacija, a ne. Ja, zdaj v tem zgodnem obdobju še mogoče ne, ker še drugje, recimo, jaz se ukvarjam tudi z južno, z Nubijo, takrat so še v bistvu take manjše porazdeljene kulture, ki imajo kontakte z Egiptom v smislu trgovanja in tako naprej, ampak o njih nažalost zelo malo vemo o njihovi kulturi, tako da težko govorim, zdaj, kakšni so bili vplivi bolj na ta način. Eno čisto tako vprašanje, ki mi je zdaj prišlo, se pravi, v Južni Ameriki, a ne, smo imeli tudi neke civilizacije, ki pa slišijo se neke teorije, da zaradi tega, ker so za vzpostavljanje svojih struktur pa postavljanja to, kar bi ostalo civilizacijo, uporabljali organske snovi, a ne? Ni več možno videti ostankov te civilizacije. In zdaj se sprašujem, ne, a je Egipt a je bil res impresiven, ali je pač bila to ena izmed civilizacij, kjer je ostalo veliko stvari, a ne, zaradi, ne vem, piramide so neke skulpture, ki so preživele čas, a ne, zato ker so postavljene s kamnom, pa na določen način, a ne. Točno to, kar je v Egiptu impresivnega danes, so templji pa grobnice. Nimamo pa recimo praktično nobenih ohranjenih palač, ker so bile narejene iz drugega materiala, iz nežgane opeke, torej blato v bistvu. Torej, veliko manj vemo tudi v vsakdanjem življenju. Pa tudi razlika je v okolju samem, ne? V puščavi se stvari boljše ohranjajo. Ko greš v delto Nila, jaz sem tam izkopavala, je precej manj ohranjeno. Tam tudi ni kamna kot materijala, tako da tudi vemo, kje je bil tempelj, ampak ni cela monumentalna struktura vzunaj. Tako da to so zelo pomembni faktori, ki zelo vplivajo na to, kaj mi danes vemo v bistvu o eni civilizaciji. Bi pa lahko rekla, da verjetno so obstajale civilizacije, ki so bile bolj napredne, ampak ni od njih nič ostalo, da bi... Težko zdaj jaz rečem, katera civilizacija je bila bolj napredna, katera manj, tudi odvisno od obdobja, kaj mi smatramo za napredno, no, to težko odgovorim. Tudi vprašanje tega, da Egipt je ena civilizacij, s katero smo Evropejci zelo fascinirani, že vsaj zadnjih 200 let, če ne več, in intenzivno izkopavamo v Egiptu, medtem ko v kakšnih drugih delih nas pa manj zanimajo, pa mogoče ravno tako zanimivo, ampak jim nam manj dostopno ali pa pač ne gremo tja in zaradi tega manj vemo o teh drugih kulturah in civilizacijah. A je to zaradi tega, ker je ta mistika okoli grobnic, načina, kako so oni verjeli v posmrtno življenje, pa Tutankamonova grobnica je verjetno takrat naredila nek res PR. Ja. Je to zaradi tega? Ja, mislim, to je že od vedno, že nekako
od renesanse naprej imamo Evropejci to zanimanje za Egipt. Predvsem v viktorijanskem obdobju so Angleži imeli celo to egiptomanijo, potem so bili neke ta obdobja orientalizma v Evropi, tako da to je vedno bilo fascinirano. To je zelo dober PR za Egipt bil, ja, na nek način. Takrat, ko smo v tistem obdobju, ko je bilo združeno, a so imeli, kakšen je bil odnos do suženjstva takrat? To pa ne vemo. Zdaj vemo v bistvu edina debata okrog suženjstva se vrti okrog gradnje piramid. Ja, Egipčani so imeli sužnje, ampak bolj so bili to sužnji kot vojaški ujetniki. Ljudje so pač sami gradili, so bili delavci oziroma včasih tudi recimo kmetje, v obdobjih, ko niso imeli svojega dela, pridejo kot neko vrsto plačilo davka delati za faraona in graditi piramido. Mislim, sužnji so bili čez vsa obdobja, ampak ni pa bila to neka kultura, da bi zdaj prav načrtno izkoriščala suženjstvo za napredek. Pač ne. Bolj tako. Če kdo pride, je pač jasno, ja, ne, ampak ni pa, da gradiš celo civilizacijo na tem. Ja. Gradnja piramid, lahko mogoče to se dotakneva. A kaj vemo o tem, zakaj je bilo to postavljeno? Zakaj? Ja. Zatega, da torej mi imamo cel proces, kako pride od prve grobnice do te velike piramide, nekako vemo. Torej z prvimi obdobji so začeli. Prvo kot prvo je treba vedeti, da je zelo pomembno bilo posmrtno življenje v Egiptu. Ohranjanje telesa, da človek in njegova duša živita naprej in tako naprej. In zaradi tega je tudi treba ohranjati posmrtni kult, mrtvemu nositi daritve, hrano, ker to vse on potrebuje tudi potem za nadaljevanje v posmrtnem življenju. Zanimiva tako ideja se mi zdi. Ja. Ne vem, kaj vemo o tem, zakaj so to verjeli ali pa? To, kar vemo, je, da Egipčani zdaj niso verjeli, kar bi mi imenovali nebesa, ampak nek drug svet. Besedo, ki so uporabljali Amduat, ki mi prevajamo kot onostranstvo, ampak v bistvu ne vemo, kaj točno so si oni po to predstavljali. Vemo pa, da so si oni v bistvu predstavljali, da je življenje na drugem svetu takšno, kot je bilo tam v Egiptu, ker to je bilo najboljša dežela na svetu in si niso predstavljali, da bi bilo lahko nekaj boljšega kot pač Egipt. Ampak to je pomenilo, da tudi vse dejavnosti, ki so jih oni imeli v tem življenju, se prenesejo v naslednji svet. Recimo, če si bil kmet in si moral upravljati neka dela na poljedelske, si jih moral tudi po smrtnem življenju potem nadaljevati. Potem so našli nekakšne krajšnice okrog tega, loophole, kot bi se reklo. Ampak ja, rabili so še vedno hrano, rabili so še vedno pohištvo, vse te stvari, zaradi tega se v bistvu začnejo prve grobnice, ne, da lahko ima. Na začetku je bilo to samo za faraone, potem kasneje se tudi za navadni ljudi to nekako razvije. Torej, faraon je rabil prostor, kjer bodo vse te stvari, in rabil je kult, torej, da bodo njemu potem po njegovi smrti prinašale se daritve in tako naprej. In potem se v bistvu z tega začnejo grobnice, ki na začetku samo mastaba, torej kot ena mastaba pomeni kot neka polička, čisto preprosta struktura vzuni, se potem to začne vedno večati, vedno bolj monumentalno, dokler ne postane pač ta ogromna piramida. Aha, se pravi, to je v bistvu bila sam taka zelo fancy grobnica. Ja, s tem, da okrog piramide, potem zraven so še drugi kompleksi povezani, torej templji in tako, in vsaj to celotni kompleksi so bili namenjeni posmrtnemu kultu faraona. In kdaj se prva piramida, pa katera je to bila? Džoser, to je stopničasta piramida. Torej, iz te prve mastabe, ki je kot polička, so potem gor manjše in manjše poličke. Tudi vemo ime arhitekta, ki naj bi se imenoval Imhotep. In Imhotep potem kasneje, torej čez 1000-2000 let v Egiptu, tudi postane eno božanstvo. Ravno zaradi tega, ker je bil tako pomemben, ker je to prvo piramido naredil. Potem pa v bistvu po Džoserju začnejo bolj pravilne piramide delati, torej takšne klasične, kot si mi predstavljamo piramido, ampak tudi to tako ne uspe, ker inženirsko je to kar
zahteven proces. Tako da v Dašurju imamo enega faraona, ki je potem 3 različne piramide poskušal postaviti, pa kot ni v redu, pa se mu je sesula, pa je potem bend piramid se imenuje in tako naprej. Tako da potem zadnja od njegovih rdeča piramida je prva takšna ta prava, da je čist geometrijsko prava piramida in potem pa te znane v Gizi, Keosova, Kefranova in Mikerinova piramide. Koliko časa so pa to gradili, pa kako so to, kaj vemo o tem, kako so to zgradili? Gradili so relativno hitro, mislim, zdaj velika piramida je takih 30-40 let, torej za časa življenja faraona je bila zgrajena. 30-40 let. Za to največjo, kakšne manjše, tudi mogoče 10. Ker v bistvu so bili hitri, ne? Tudi recimo v skalo graditi, zračunali so, da je grobnica Tutankamona, ker je zdaj mehna, ker je bila na hitro narejena, ampak tako v 3 mesecih so v živo skalo jo lahko izklesali. Kar se tiče gradnje piramid, to jasno še do dan danes ne vemo točno. Vemo, da je takrat, torej Nil se je premikal, pa tam pri Kairu so v bistvu že več teh tokovov, torej da je reka Nila prišla čez zraven piramid in je bilo tam pristanišče, torej so po vodi pripeljali te ogromne skale, kose kamnov do Gize. Zdaj se je to premaknilo, zdaj več. Ja, zdaj se to spreminja, torej te rokavi. Torej to vemo, da takrat je bila zelo blizu, torej transport pač iz juga Egipta so pripeljali te ogromne kamne. Potem pa najverjetneje so nekakšne peščene rampe naredili okrog piramide, ki so se potem počasi dvigovale in potem imaš lesene hlode, recimo, na katere postaviš te kamnite bloke gor in potem ljudje vlečajo in potiskajo. Jasno, za enega rabiš, 20-30 ljudi, ampak če imaš tam konstantno na tisoče delavcev vsak dan, pač se da v toliko in toliko letih to. In to niso bili sužnji, si rekla, to so bili plačani ljudje. Zraven v Gizi zdaj se izkopava trenutno cele vas ljudi, delavcev, ki so tam živeli prav zato, da so delali piramide. In imamo njihove zapise, koliko delavcev je bilo, njihova imena, plače, ta je pa danes manjkal, ki je zbolel in take stvari se vse najde, dokumenti. Zanimivo. Kakšno je tvoje mnenje glede te mistike okoli piramid, pa nebesnih teles, pa kako so oni to zračunali, da je to postavljeno na ne vem kakšen način, sej teorije ogromno, ne bilo. Teorije ogromno, veliko večino jih lahko egiptologi pač z dejstvi zavrnemo. Zdaj, kar se astronomije tiče, ne vem, Egipčani so imeli astronomijo, so se za to zanimali, do kakšne mere pa v bistvu ne vemo, ker se večina teh njihovih zapisov ni ohranila. Tako da vse te teorije so, nič ni dokazano, vse je pod vprašanjem še zaenkrat. Jaz verjamem v arheologijo, to, kar vidimo in najdemo. Ostalo pa pač so hipoteze in sklepamo. Ok, mogoče lahko v naslednjo obdobje se premakneva. Nek razpad je bil. Tako, ja. Torej, v Egiptu je ravno to zelo preprosto. Imaš staro kraljestvo, potem pride do razpada, ki ga imenujemo prvo mestno obdobje. Prvomestno. Umestno. Ja. V angleščini je intermediate period. Teh obdobjih zelo malo vemo, torej država razpade oziroma vsaj ni nekega močnega vladarja, imaš neke bitke za oblast in ravno zaradi tega tudi ni veliko evidence. Pa ne vemo zakaj. Različno. V tem primeru, ker zadnji vladar starega kraljestva je bil Pepi II, ki velja za najstarejšega vladarja na svetu. Po nekaterih virih ne bi bil star tam nekih 96, po enih drugih samo okrog 70, v vsakem primeru pa je bil zelo, zelo dolgo na oblasti. Kar pomeni, da ko je bil star, je malo izgubil moč, pa so ostali najbrž to izkoristili, da so si potem, tudi ne vemo, če njegovi potomci so že vmes prej umrli, preden je on umrl in tako naprej. Potem... so ga tretirali kot božanstvo? Najverjetneje, ja. Mislim pač. Pa so ga vsem želeli nekateri... Mislim, dokler je on bil na oblasti, so ga pustili na miru, ampak potem pa, ko je enkrat on umre, pa je odprt prestol, pa ni prestolov naslednika, pa se začnejo te bitke za moč, to je kar klasika. In potem to traja nekih 150-200 let, potem se pa država na novo sestavi in se začne srednje obdobje oziroma srednje kraljestvo, torej staro, potem srednje. In
v tem obdobju od arhitekture v bistvu zelo malo ohranjeno, ker templji so sicer jih gradili, ampak so bili kasneje pregrajeni, tako da danes ne vidimo kaj dosti. Je bilo pa zelo pomembno za razvoj literature, umetnosti in tako naprej, kot neka taka zlata doba. Tudi mi, ko se učimo jezik, se učimo tako imenovano srednje egipčanščino, ki je tako kot nekaka Shakespearjeva angleščina, recimo. In tudi kasneje, čeprav se razvija, še vedno ohranjajo to staro literaturo in tako. Kiparstvo je zelo značilno, postane zelo realistično, zelo tako kvalitetno in tako naprej v tem obdobju. Kdo pa je združil potem spet državo oziroma, a se ne ve? Ne spomnim se. Okay. Te faraone, žal. Ni problema. Ni nek znan faraon. No. Kaj je še specifično v tem obdobju? Še vedno imamo piramide. Takrat se potem država preseli, oziroma glavno mesto, malo na jug v oazo Fajum, to je zdaj 2 uri južno od Kaira danes. Glavno mesto Lišt, ki pa ga danes ne moremo izkopavati, ker je vse poseljeno. Aha, gor se je gradilo. Danes je pač moderno mesto, tam že kasneje je bilo, tako da ravno zaradi tega v bistvu zelo malo vemo, razno da je tam bilo. Se sem rekla, kot literaturi veliko vemo, imamo prvo žensko kraljico v tem obdobju, recimo. Kakšen so imeli pa oni odnos do tega, da je ženska recimo vladarka bila, ali pa tako nasplošno v družbi, me tudi zanima. Tako, ženskih vladaric je nekaj. Ni to zdaj enostavljen primer, najbolj znana je Hatšepsut pa Kleopatra, so bile tudi druge, tudi recimo regentke, torej če faraon recimo, da je že kot otrok pride na oblast, pa je premehen, bo njegova mama potem v resnici vodila državo, dokler on ne odraste. Teh primerov je bilo nekaj. Torej ni nemogoče tudi za primerov te kraljice, ki sem prej menila, Sobeknefru, torej oče, Amenemhat III, ni imel moških potomcev in je že on sam vedel, da bo njegova hčerka na oblasti. Sicer je najprej eno drugo dal, pa je ona potem umrla in pa vsaj ni pa na koncu ženska vladarica bila. Torej ni bilo tako nekaj nenavadnega. Vseeno pa pač ne, ženske niso bile, ni normalno to bilo. To so bile še vedno izjeme, tudi ne obstaja recimo beseda ženska za kraljico. Mi prevajamo kot kraljica, ampak v bistvu imaš besedo za kralja, potem imaš pa žena od kralja, mati od kralja, sestra od kralja, ne obstaja pa naziv za vladarico žensko. Na začetku, predvsem v zgodnjih obdobjih, so recimo imele ženske še kar pomembno vlogo v svečeništvu, potem pa ravno v tem srednjem obdobju in potem kasneje pa jih bolj začnejo biti privatne, nekako jih zapirati not v domove in palače, se ne kažejo več toliko v javnosti, no, tako da tudi to obdobje se mogoče malo spreminja. Glede pisave imam vprašanje. Kaj vemo, kako se je to razvil, pa tak se mi zdi zelo neučinkovit način, da si izbereš, na ta način bomo zdaj mi predstavljali besede, pa še to me zanima, ker si večkrat uporabila kakšno besedo, kako veš, da je bila taka izgovorjava, ali pa kako vemo sploh, kako se auditorno to sliši, Gremo na začetek, torej egiptologi imamo še vedno nekako bitke z študijami Bližnjega vzhoda, katera pisava je bila prva, ali hieroglifi ali sumerska. Najverjetneje so bili hieroglifi malo kasnejši, ampak se razvijajo povsem avtonomno, torej nismo našli nobenih povezav med Mesopotamijo pa Egiptom, vsaka civilizacija svojo pisavo razvije iz nič. V zelo podobnem času, ja. In to je eden velikih problemov, ker nimamo neke te faze postopne. Torej, prej sem govorila o predinasičnem obdobju na Kadi. Mogoče najdeš kje kakšen simbol, da se pojavlja, ki je vklesan, ampak ni pa še tako stavkov, besed in tako naprej. Potem v Starem kraljestvu s prvo dinastijo pa imaš že celotne tekste. In nimamo tega vmesnega nekako kako in zakaj se je to razvijalo. Lahko da je ravno zato, ker sem prej govorila, da so del na organskih materialih bilo, pa to ni ohranjeno in potem z Starim kraljestvom pač se začnejo vklesevati v kamen.
ampak kakršnekoli razlog je, pač ne vemo. Torej, pojavi se pisava z vsemi 800 znaki in ostane takšna, kot je. Samo 800 znakov. Na začetku, potem v kasnejših obdobjih se jih razvije tam do 3000, ampak nekih 800 je ta osnovni jezik, ki kar nekaj časa potem je. Pa prav razumem to, da je znak opredeljeval besedo. Različne kategorije znakov imaš. Imaš znake, kot če bi rekli ime abecedo, torej en znak pomeni en zvok, potem je nekih 200-300 znakov, da en znak za 2-3 zvoke, prm, hrž, nekaj pač. In se potem teh nekako skupaj sestavlja v besede. Potem imaš znake, ki nimajo zvoka in ga daš samo na koncu besede, da poveš, da ti nekaj simbolizira. Recimo papirusov zvitek ti pove, da je beseda nekaj abstraktnega. Če je človek, poveš, da beseda opisuje nekega človeka in tako naprej. Torej nekako determinativi se to imenuje, da opisujejo besedo. Potem za določene stvari imaš logograme, kar pomeni en znak, ena beseda, in tako naprej. Tako da je nekakšna ta kombinacija znakov in kaj pomenijo. No. Kar se tiče jezik, kako vemo, kako se je zvenel, še vedno v bistvu ne vemo, ugibamo. Največja pomoč nam je koptski jezik, torej današnji krščanski jezik, ki se še vedno uporablja v liturgiji v Egiptu danes, je v bistvu kot nekakšna zadnja faza staroegipčanskega jezika. To je ena stvar, druga stvar je malo v povezavi z študijami drugih jezikov, recimo za besedo za kralja Nesud vemo, ker je bilo v nekih, asirskih tekstov napisano, Egipčani svojega kralja imenujejo Nesud in potem na ta način se nekako, recimo iz imen kasnejših faraonov kot Kleopatra in tako naprej, iz grščine so potem razbrali in potem se to skupaj sestavlja, tako da približno vemo. Je pa tudi to zanimivo, da niso zapisovali samoglasnikov, torej a, i, o, u, torej to ugibamo. Torej, ko ti bereš, so samo soglasniki in potem mi dajemo noter ali a ali i in je tudi zaradi tega potem razlika, kako v slovenščini izgovarjamo, kako mogoče Angleži ali pa Nemci isto besedo malo drugače izgovorijo, ker je tudi pa interpretacija glede na to, kjer jezik ti govoriš. A je Nefertete, ali je Nefertiti, to je vse v bistvu eno in isto, ampak ne vemo, a je Tutankamun ali je Tutankamen. Kaj pa papira, ne? Ja. Kaj se pač reče po tem egipčanski izraz. Ja. Kaj vemo o tem, kako so ga, kdaj so ga naredili? Iskreno ne vem, torej pride iz rastline papirus, ki pač tam raste v Egiptu in je tudi simbolno zelo pomembna rastlina, je imela pomen za regeneracijo življenja in tako naprej. Uporablja se recimo motiv papirusa v arhitekturi, da so ti njihovi stebri na koncu. Kdaj in kako so razvili papir, pa iskreno ne vem. Tudi ne vem, če imamo kakšne koli podatke o tem. Pa tudi primerkov od papirusov imamo ogromno. Prav imaš študij papirologija za študij papirusov, ja. Ampak to je res neka taka, jaz se z jezikom ne ukvarjam drugače, tako da to so res potem strokovnjaki, ki samo tiste, kakor sestavljam, ko skupaj papiruse lepijo in dešifrirajo. Glede, mogoče sem tako mal sidetrack, glede Biblije pa zgodb, ki vključuje Egipčane pa faraona pa tako ne. Ja. Koliko je klekej smiselnega? Ali pa koliko ste se vi ukvarjali kaj s tem? Imaš ene, ki se prav samo s tem ukvarjajo, jaz osebno se nisem. Torej, vemo, da recimo za Mojzesa se ponavadi reče, da je on živel v času Ramzesa II. To izvira iz tega, ker v bistvu ni z časa Ramzesa II. Med njegovega naslednika Meremptah imamo prve zapise, da se omenja neko ljudstvo, ki naj bi bili danes Židje. V tem kasnejšem obdobju, torej Delta, je imela precej stikov z Bližnjim vzhodom, z današnjim Levantom. Kaj to pomeni Delta je imela stike?
delta, torej območje, kjer je danes delta Nila, torej od Kajran proti severu, proti Mediteranu, pa proti Sinaju, tam so vedno imeli stike z Levantom, to vemo. In potem v poznem obdobju, recimo tudi v Tel el Jahudja, naj bi bil že tempelj židovski in tako naprej. Torej, ampak več kot to pa zdaj, da bi konkretno iz arheologije oziroma egiptologije imeli kakšne evidenco, pa ne, oziroma saj jaz ne vem. No. Ja, prej si omenila, da so veliko vedeli o medicini, pa me zanima, za kakšne primere vemo, kaj so oni dejansko vedeli o človeškem telesu. Zdaj, največ so se naučili z mumificiranjem, ker so odprli telo in so ga videli. Kar niso dobro razumeli, je to, da so mislili, da so možgani nepomembni, oziroma vsaj za mumifikacijo so možgane zavrgli, ampak to je čist simbolno. A jih niso čez nos dali. Tako, ja. Zdaj, problem je to, da Egipčani niso razločili med medicino pa magijo. Torej, oni, ko so tebe zdravili, če ti piči kača, ja, se ti bomo strup ven spravili, ampak moramo pa še en urok zraven recitirati, pa ne vem kaj. Tako da imamo besedila, ki se jih imenuje magično-medicinski teksti, kjer se te dva koncepta mešata. Zdaj, kar se tiče konkretno medicine, vemo, da so izumili proteze, umetne prste na nogah, za zobe in tako naprej, kakšne manjše operacije, pa da so tudi na možganih operacijo uspešno naredili. Zdaj točno kakšno ne vem, ampak predvsem pa so bili zelo izkušeni za te pike strupenih živali, kače, skorpione, to ni bilo smrtno nevarno, so znali operirati s takimi stvarmi. Vedeli so za test nosečnosti imamo, torej, če te zanima, ali si noseča, se polulaj na zrno in potem, če zraste pšenica, ne, bo fantek ali punčka. Zdaj to, da je fantek ali punčka, ni res, ampak res je, da noseče ženske imajo nek ta hormon za rast in da pomaga pri rasti rastlin. Torej je neka... Sem koliko časa si mogel čakati, da si videl test nosečnosti? Ni čez noč najbrž se sklilo, ampak nekaj je na tem, no, tako bom rekla. Zanimivo. Se pa potem to zelo močno prepleta za njihovo religijo in verovanje. Torej. Se pravi, ko so zdravili, nekaj so fiziološkega razumeli, ampak so pa se zanašali na magijo. Tako. Ampak sej to je tako, ne vem, kaj si ti misliš o tem, ampak recimo nek koncept placeba, ne, v današnjem svetu, ne, mi vemo, da sploh pri bolečinah deluje. Ne. Izrazito, ne? Če damo človeku nekaj, za kar on verjame, da je protibolečinska tableta, bo dejansko učinkovala. Ne? In zdaj tako razmišljam, ne? Oni so vsi verjeli v te svoje zgodbe pa ideje, ampak če so delovale, pol so dejansko bile resnične. Ne? Tako, ja. Tudi oni so recimo čist iz verskih razlogov so zelo poudarjali čistost. Vsak dan je bilo treba čistiti templje in tako naprej, ampak pri medicini, ne, to, da mora biti okolje čisto, preden ti delaš postopek, je zelo ključno, ne, tako da je spet to oboje stransko, da mogoče se niso zavedali, niso vedeli, kaj so to bacili, ampak so pa nekako vedeli, da jih ne sme biti, oziroma da morajo sčistiti. Kaj pa enota družine, koliko je bila to sploh pomembna napram drugim prejšnjim ljudstvom, ki so mogoče bili nabiralci pa lovci, pa so v bistvu bolj v skupnosti živela. Ne? Zdaj se začnejo domovi, hiše in družina živi skupaj, verjetno. Ne? Ja. Mož, žena, poroka. Tako, zdaj v primerjavi za kako ostalo kulturo, Egipčani niso imeli uradnih teh porok, niso imeli uradnih iniciacij ali kaj takšnega, pač moški pa ženska gresta skupaj in skupaj živita in to je sta bila uradno. Pa sta se bila všeč ali je bilo je to pa zelo odvisno od družinskih slojev in tako naprej. Mislim, načeloma imaš tudi ljubezenske uroke in pesmi in take zadeve se najde, ampak jasno, ne, v korist pa hočeš tudi vsaj svojo hčerko čim boljše dati ne enemu, ki ima več znanja, to je jasno. Kaj že so to ljubezenski uroki?
Ja, zdaj, če se vrnemo k magiji, jaz sem se dosti tem ukvarjala, obstajajo prav tako malo vudu, no, da nekoga začaraš, da se bo zaljubil vate in tako naprej. Pa tudi imamo čist poezijo ljubezensko iz starega Egipta, no. Tako da definitivno je to obstajalo. Zakaj si se pa s tem ukvarjala? Jaz sem se za doktorat ukvarjala z amuleti, čistko tipološko, ampak amuleti v bistvu so za zaščito telesa in protekcijo in se tudi uporabljajo v teh urokih, tako da potem to zraven pride še cel ta koncept magije. Pa vsakdanje življenje me nasplošno zanima, no, kot ena takih tem, ki jih raziskujem. Amulet, se pravi, to je nek obesek? Ja, ponavadi je to obesek, ja. Za katerega verjameš, da ima neke sposobnosti ali pa moči. Tako. Lahko predstavlja neko božanstvo, lahko nekaj konkretnega, kar ti v tistem trenutku rabiš in ti bo pač ta amulet to pomagal pri tem, da dobiš to. Ali te bo pa varoval pred nečem, ali če zboliš, ti pomaga in tako naprej. Mi lahko malo več o tem poveš, kako so oni to... To je neki specifični ljudje so jih ustvarjali, delali pa prodajali? Kdo je določil, na kakšno moč ima ta amulet? Kdo je določil, to je bilo, zdaj amulet meni je všeč glih zaradi tega, ker to so zelo mečkeni predmeti in niso bili dragi, kar pomeni, da ga je lahko imel vsak. Največji revež je imel vsaj en amulet, ampak tudi faraoni so jih uporabljali, tako da klej niso razlikovali med njimi. In tudi bili so si zelo podobnega, iz istega materiala narejeni. Ok, faraon je lahko imel tudi zlate, pa iz lapis lazulija, ki je bil uvožen, ampak tudi čez neke fajanse. Fajansa je umetno narejen material, ki so ga Egipčani izumili. Po moje najstarejši je od teh umetno narejenih materialov, ki je bilo zelo pocen, ker je iz naravnih materialov, iz lokalnega peska in tako naprej, samo malo ga sežgeš v peči. In to so si lahko vsi privoščili. In vsak je bil potem pokopan, mislim, ne vsak, veliko ljudi je bilo pokopanih z enim amuletom, zato da ti pomaga na poti na ono stranstvo. Ženske so jih nosile v vsakdanjem življenju med porodom, recimo otroku ga daš, ker je zelo pomembno. Moški bolj, če so imeli kakšna težka dela, proti, če te kača piči, imaš amulet, recimo, take zadeve. Pa tudi čist neko božanstvo, če ti je blizu, lahko tisto božanstvo potem imaš v obliki amuleta nosiš. Kakšen so imeli pa odnos do materialov, iz katerih so taki predmeti? Mogoče ne samo amuleti, ampak nasplošno, pa predvsem me zanima zlato, a ne? Ja. Kako so, kakšen odnos so imeli? Odnos je zelo pomemben, ker vsak, ne toliko mogoče material, ampak barva. Barva ima simbol, vsaka barva nekaj pomeni. Recimo zlato je koža bogov. Oziroma telo boga, tako da je, samo po sebi je bilo zlato vredno, ampak imaš veliko rudnikov zlata v Egiptu, tako da čist fizično ni bilo težko priti do zlata, vsaj za višje sloje, ampak ima ravno zaradi tega nekakšno takšno močno simbolno moč zaradi svoje barve. Tak primer sem predala lapis lazuli, je turkizne barve, modre recimo, je bil uvožen takrat iz Afganistana, kar pomeni, da pride daleč in je drag in zaradi tega naredijo Egipčani fajanso, ki je precej cenejša, ampak enako barvo ima. In ima zaradi tega tudi enako simbolno vrednost za predmet. A si kdaj razmišljala, zakaj toliko civilizacij, ki niso bile med sabo povezane, zakaj so zlatu dajali tak pomen? Ker se sveti, ne vem. Estetsko. Možno. Je pač nekaj, zgleda nekaj, kar ni iz tega sveta, ne? Ja, res je. Nekaj drugačnega, kar... Ok, zdaj smo bila v tem srednjem obdobju, a ne? Ja. Kako se to konča, zakaj se konča, pa kaj se pa zgodi? Spet zadnji vladar, oziroma v tem primeru je bila torej kraljica Sobeknefru, ki je bila za samo 4 leta na oblasti, ni naslednika in tako naprej. S tem, da v tem primeru, zdaj prijemo do drugega vmesnega obdobja. Koliko smo to, koliko smo pred? To smo zdaj na sredi 2. tisočletja pred našim štetjem. Mislim, da je konec srednjega kraljestva 1800, 1700 mogoče pred našim štetjem. Imamo tudi udor ljudstva, ki jih mi egiptologi imenujemo Hiksi iz Bližnjega vzhoda. In oni potem predrejo v delto Nila in tam ustanovijo kot svoje
mesto Avaris in oni skušajo nekaj časa vladati Egiptu. Egipčani se jasno tega upirajo, bitke in tako naprej. To spet traja nekih 100-200 let. Imaš tudi v bistvu več istočasnih dinastij, ker ni ena enotna država. In potem se spet združijo skupaj. V tem primeru je vojaški general Tutmozis, ki ustanovi 18. dinastijo, Novo kraljestvo. 18. dinastija je ena najbolj znanih. On je bil oče od Hatshepsut, potem imaš celo verigo teh Tutmozisov in pa pridemo do Tutankamona in tako naprej. Se pravi, to je bilo to vmesno obdobje, a ne, sva rekla? Drugo vmesno obdobje, Drugo vmesno in potem se začne Novo kraljestvo. Novo kraljestvo. Imamo staro, srednje in Novo kraljestvo. Kaj pa je specifika tega? Pa tako me zanima, ko so se začele mogoče v tem času neke monoteistične ideje, kako to vpliva pol na Egipt, pa to stara verovanja, pa kdaj to nekako začne zamerati? Bomo prišli do tam. Torej, Novo kraljestvo je značilno zato, da se Egipt nazaj spostavi in postane vojaško zelo močen. Torej, takrat začnejo oni potem malo osvobajati tudi vse države, ljudstva okrog njih, na jugu Nubijo in potem Levant, in jim oni morajo plačevati davke, kar pomeni, da država postane zelo močna. Imaš takrat ogromno gradbenih projektov v državi, ogromno templjev, najbolj znani, ki jih danes poznamo, Karnak in Luksor in Dolina kraljev, vse v tistem času se zelo razcveti. In zaradi tega potem faraoni, ker gradijo templje, se sami sebi posvečajo in tako naprej. Torej, pridemo do monoteizma z Ehnatonom, ki je bil iskreno pač verski fanatik, imel je neko svojo idejo. Zdaj, eni rečejo, da je bil monoteizem, eni se s tem ne strinjajo, ker on ni izbrisal starih bogov, ampak pač zbral si je enega, Aten, bog sonca, in ga je postavil za najpomembnejšega. Saj mislim, da v židovstvu oziroma v stari zavezi tudi nekako, sicer ni tam to izpostavljen, ampak gledal sem enih stvari pa bral, da Jahve je bil samo bog vojne. Omenjeni so tudi egipčanski bogovi tam, ampak sam, da se morajo v bistvu umakniti na stran. Da ni v bistvu ta ideja, da rečeš, samo en bog obstaja, ostalih sploh ni, ampak najprej enega postaviš na pedestal, preden se ostale zbriše. Torej, Ehnaton je bil kar recimo revolucionaren glede tega, on je tudi pač v bistvu se odločil zgraditi novo glavno mesto, šel je v puščavo sredi ničesar, zgradil Amarno, kar je za nas super z arheološkega vidika, ker pač zdaj vidimo celo mesto, točno kako je funkcioniralo v enem obdobju, bilo naenkrat zgrajeno, čisto urbanistično. Kje pa je to točno? To je Srednji Egipt se imenuje, v bistvu danes severno od Luksorja, blizu Nila, takrat je bilo pač tam prazno, ni bilo nič. To je trajalo 17 let, kolikor je on vladal. V tistem obdobju, ljudje so mu sledili do neke mere, pač kar so mu morali, ker je bil faraon, ampak pač zelo hitro zatem, ko je on umrl, pa gremo mi nazaj v Luksor, pa nazaj stare bogove, torej ni se to ohranilo in tudi potem se začne to, da začnejo brisati njegovo ime in tako naprej, tako da on se Egipčanom ni ostal v lepem spominu potem kasneje. Kateri vladari so pol še bili nekako pomembni v tem novem kraljestvu? Jaz bi začela z Hatshepsut kot ženska vladarica, torej ona je bila hčerka od tega, ki smo ga prej omenili, Tutmozisa, ki je začel to dinastijo. In ona je v bistvu nekako prevzela oblast od njenega nečaka, začela kot regentka, sam da potem ni predala oblasti naprej, ampak je ostala kraljica do smrti. Po njeni smrti pride na oblast torej Tutmozis III, ki je bil njen nečak. On je bil zelo vojaško pomemben vladar in tudi veliko gradnjo templjev imel. Potem pa Amenhotep III, za njega se nekako reče, da je bila to zlata doba Egipta, on je največ od vseh gradil, čeprav so vsi gradili v tem obdobju, manj še največ. In on je potem oče Ehnatona. In za Ehnatonom njegov sin je Tutankamon, še Nefertete vmes. In potem po Tutankamonu pa v bistvu stvari začnejo propadati, on nekako ni več imel moči, bil je mlad, hitro umrl, pa imamo sicer še 2 vladarja za njim, ampak
To je že potem, ko gre stvari spet navzdol, v bistvu nazaj. Oziroma 19. dinastija se potem začne, kjer spet mal se dvigne oblast, ampak 18. je tista res zlata doba, no, tako bom rekla. Zlata doba pa je zaradi tega, ker se je to gradil ali še kaj drugega? Dobro so živeli takrat Egipčani. Hatšepsut recimo je imela vojaške ekspedicije, šla v Punt, to je dežela, ki jo mi imenujemo Punt, ki je dol ob jugu Rdečem morju, torej današnji rog Afrike, Somalija, Eritreja, mogoče tudi na drugi strani Jemen, in tam pripeljala hrano, začimbe, eksotične materiale, takrat so dobro obdobje je bilo, no, čistko ekonomsko gledano, ne samo za gradnjo templjev, ampak tudi ljudje so takrat dobro živeli zaradi tega. In zaton je bil zaradi... Recimo, da s tem, ko Ehnatun se pač toliko fokusira na svojo religijo in monoteizem, on začne potem zanemarjati to. Ostale države nehajo plačevati davke in prispevke in tako naprej. In država začne propadati na nek način. Ker to je treba ohranjati, ne. Pa pol, začne se propad, kaj pol kronološko? Potem je konec, Novo kraljestvo se še nadaljuje. Konec 18. dinastije se začne 19. Torej z Seti I in potem Ramzes II, Ramzes Veliki in potem je še cela vrsta teh Ramzesov. In oni so tudi spet se trudijo, oni so predvsem znani kot taka vojaška dinastija, no, se trudijo to nekako ohranjati. Nekaj časa jim rata, torej predvsem Ramzes Veliki, da obdrži to oblast, pa za njim recimo še Meremta, potem pa spet imamo, ne vem, teh Ramzesov je bilo, mislim, da 13, ne, pa vsak neka kratko vlada, niso več taka močna oblast. Zakaj bi bil pa Ramzes II tako pomemben? Zdaj ne vemo, koliko je bil dejansko pomemben. On je najbolj znan po svojih bitkah, za katere pa vemo, da v bistvu je bilo precej samopropagande, torej on je šel na Levant, imel bitko tam in prišel nazaj kot veliki zmagovalec, v resnici pa zdaj smo ugotovili, da je glih Kumej, da je tam prišel. Sprav že bila neka propaganda v bistvu. Ampak v Egiptu tega niso vedeli, tako bila je zelo močna politična propaganda, gradil je zelo velike templje, tudi na jugu, recimo Abu Simbel je zelo znan tempelj in on je eden tudi od teh vladarjev, ki je zelo dolgo živel, ne vem, 60-70 let, tako da je bil zelo močen. Ampak za njim je bil spet pol podoben problem, da so pa njegovi potomci že pred njim umrli in tako naprej, ne. Ampak ja. In kam gremo pol časovno? Konec 19. dinastije, imamo potem spet propad, tretje vmesno obdobje, tako, to ni težko si zapomniti. V tretjem vmesnem obdobju pa potem pridejo Libijci v Egipt, pa še potem malo zatem Perzijci, tako da Egipt iz vseh strani nekako obkoljen. Je drugače zelo zanimivo tretje vmesno obdobje, to je malo znano. Takrat je bilo glavno mesto na severu, v delti. 21. in 22. dinastija so v Tanisu tudi našli grobnice kraljev, ki so bile še neodprte, vsaj večinoma. In imamo tudi te pogrebne maske, podobne tudi Tutankamonu, samo so precej manj znane. Ampak vseeno je ena taka redka stvar, no, da je bilo iz tega obdobja najdeno. Potem se Egipt, torej po tretjem vmesnem obdobju, nekako še enkrat nazaj vzpostavi in to zdaj imenujemo pozno obdobje. In je nekako takšno zadnje obdobje, da je Egipt še samostojna država, recimo za en kratek čas, no. In imajo tudi interakcijo, Rimljani so pol takrat... Niso še Rimljani. Zdaj smo v prvem tisočletju pred našim štetjem, pozno obdobje tam od 7. do 4. stoletja pred našim štetjem. To je preden pridejo Grki v Egipt. Imamo tako kratko obdobje, ko na nek način se imenuje renesansa, torej Egipčani se trudijo spet priti nazaj k temu svojemu blišču na nek način in se vzpostaviti kot neka velika civilizacija, ampak takrat že imamo na jugu Nubice, ki so precej močni, imamo Perzice in tako naprej, tako da Egipt jim že zelo, zelo težko, no, takrat potem nasprotuje. Glede Tutankamona, ne, on ni bil pomemben kot vladar, ne. Kot vladar, ne, verjetno znan je zato, ker... Zaradi grobnice, ja. Zaradi grobnice. Mogoče lahko o tem malo poveva Cartera, ne?
ko so odkrili to grobnico. V bistvu čez tisočletja se je to ropal, iskal, ker je bilo noter zlato verjetno, ne? Pa te stare stvari, ki so se pol prodajale po svetu. Ne? Ta pa ni bila. Ja, torej, prej so govorili o piramidah, ne? Da vsi vejo, kje je faraonova grobnica. To je sicer na nek način super za ohranjanje kulta, po drugi strani pa problem, če vsi vejo, ker lahko potem vsi ropajo. Tako da potem v Novem kraljestvu grejo v drugo smer in začnejo skrivati svoje grobnice. Torej grejo res v dolino, v puščavo, sicer ne daleč stran od glavnega mesta, ampak vseeno za peši do tam je kar daleč. Ne? In to je Dolina kraljev. Tako je Dolina kraljev in tam pač klesajo te grobnice v skalo in čim bolj zakrit vhod, da se ne vidi, kje so in tako naprej. Ja. Ampak večino so jih že takrat našli, odnesli, jasno. Tudi če veruješ neke stvari, vseeno pač, če ti gre za preživetje, zlato je veliko vredno. Predvsem v teh vmesnih obdobjih, ne, se je bilo že takrat večinoma vse izropano, ja. In ta dogodek, ne, ko so oni odkrili to, kaj smo mi izvedeli v bistvu, zato ker je bilo to ohranjeno popolnoma, ne? Tako, ja. Še zaprta grobnica je bila. Zvedeli smo točno, kaj vse je v bistvu bilo v tem noter, s tem, da moramo se zavedati, Tutankamonova grobnica je bila izjemno bogata, mi imamo stotine knjig o tem napisanih, materialov je še, pa še vedno je bila v primerjavi z eno povprečno kraljevo grobnico v bistvu nič posebnega. Predvsej, v bistvu Tutankamonova grobnica je samo 2 sobi, kakšne velike, recimo Seti prvi je znan, imaš, to je na stotine metrov gre noter v zemljo, torej zelo majhna. Ampak prvič v bistvu vemo, kako je to izgledalo, koliko stvari je bilo noter, v kolikih sarkofagih je bil Tutankamon, ima 4 sarkofage, pohištvo zraven, hrana še nedotaknjena, prav kruh ohranjen, med, ne vem kaj vse, tako da iz tega zornega kota je to za nas zelo zanimivo. In te stvari, ki so jih izropali iz velikih grobnic, ne, to je verjetno nekje po svetu razpršen v nekih. Večino stvari so že v antiki izropali, tako da ni več ohranjeno. Mumije, mislim, ne vse, mumije, dostikrat najdeš v eno grobnico, da so potem, kar niso rabili, recimo mumije nametali v drugo grobnico in pa najdeš ena grobnica je bila najdena, kjer je bilo ogromno teh nekih predmetov in ljudi skupaj zmešanih, ki v bistvu niso bili iz tiste grobnice, ampak je bilo tam kot neko skladišče. Tudi faraoni sami po sebi so recimo v tem poznem obdobju, pa v vmesnih obdobjih, ko tudi ni bilo toliko denarja, zlata in tako naprej, vzameš od prejšnjega faraona sarkofag, pa samo ime spremeniš, pa ga zase uporabiš. Tako da že takrat so to reciklirali na nek način. Ne? Tako da ja, nekaj je ohranjeno, velika večina pa ne. Kaj pa bi predlagala, kje je najboljša zbirka egipčanskih artefaktov ali pa stvari? Izven Egipta? Lahko je tudi v Egiptu, ampak kje je najboljše mesto, kjer muzej, Zdaj se je ravno odprl novi muzej v Kairu, ki ga promovirajo za največji muzej na svetu, ki je posvečen eni sami civilizaciji. In to je dejstvo, ker tudi že star egipčanski muzej je bil ogromen, zdaj v tem je pa še toliko nekih drugih stvari, ki so prej bile zaprte v depojih in skladiščih, da jih nismo videli, tako da definitivno ta. Drugače po svetu pa v Italiji je zelo lep muzej v Torinu. Takrat, ko so ga kupili, to je bil še italijanski kralj, torej pred več kot 100 leti, so zdali zanj, mislim, da 1/3 celega državnega proračuna, da so lahko odkupili to zbirko Egipčanov. Torej, to niso stvari, ki so bile ukradene. Kdo je zapravil 1/3 proračuna? Italijanski kralj. Italijanski kralj za to zbirko. Ja. In to je nekakšno, še vedno velja, da so to egipčanski predmeti, ampak kot nekakšna ambasada Egipta v tujini. Tako da to je zelo priporočam za ogled. Potem pa jasno Angleži, ne, v British Museumu,
plus v Londonu je še eden glavnih pionirjev egipčanske arheologije, Petrie, je izkopaval po celotnem Egiptu in je v Londonu znotraj University College prav njegov muzej, ki se imenuje Petrie Museum of Egyptian and Sudanese Archaeology. To je mogoče malo bolj študijska zbirka, ni tako monumentalno razstavljeno, ampak predmeti tam so pa zelo pomembni. Pa potem tudi v Ameriki kakšni večji muzeji, New York, Metropolitan Museum, Boston in tako naprej. Tako da. Kaj pa bi priporočala, ko se gre v Egipt? Aha. Kaj se gre pogledati? Jasno, Kairo. Takšne najbolj destinacije so Kairo, kjer imaš poleg muzeja še piramide, Sakara, ki je ogromna nekropola, najpomembnejša, in potem Luxor in Aswan, kjer je največ templov. To so take najbolj klasične turistične destinacije, bom rekla, ki so tudi vredno gleda, prekrasne, ampak tudi najbolj turistične. Jaz osebno grem zelo rada v oaze, kjer je precej manj ljudi, pa druge stvari vidiš. Poleg tega tudi še naravo, ki je prekrasna, puščava in tako naprej, pa tudi kakšne mogoče manj obiskane templje. Je pa res, da v Egiptu v bistvu povsod je nekaj za si pogledati. Tako da jaz sem živela v Kairu, bila sem v Egiptu večkrat, lahko preštejem, pa še nisem si vsega pogledala. Ja, če gremo nazaj na tisto obdobje. Pozno obdobje. Ja, pozno obdobje. Ta interakcija z Grki me zanima. Ja. Kaj lahko o tem poveva, ko so se oni... Torej, že tam od 6. 7. stoletja naprej se začne močna interakcija, Grki začnejo prihajati v Egipt in ustanovijo kot nekakšne take kolonije, emporioni za trgovanje z Egipčani. En najbolj znan primer je Naukratis, torej prav mesto ustanovljeno za Grke v Egiptu. Še en primer je Tel Dafana, tam so bili najbolj vojaki in tako naprej. Pa potem zraven Aleksandrije Heraklion Tonis, to je danes pod modo potopljeno mesto, ki ga tudi zdaj izkopavajo. Pred par leti je bila razstava teh ogromnih kipov, ki se jih vam potegni v British Museumu. Tako da takrat se začnejo prvi ti neki kontakti, ki so predvsem trgovski, ekonomski in tako naprej med Egipčani in Grki. Potem na koncu, torej v 30. dinastiji, je pa, kot sem že prej rekla, Egipt precej obobožan in lepo pride Aleksander Veliki v Egipt in takrat v bistvu ni imel neke rezistence, Egipčani so ga praktično sprejeli. On potem ustanovi Aleksandrijo kot glavno mesto in Aleksander Veliki... To je bilo že neko mesto prej, ne? Naselbine manjše so bile, ampak on prav kot veliko mesto ustanovi. Aleksander Veliki gre potem naprej proti Indiji, pusti pa svojega vojskovodjo Ptolemaja, ki potem po njegovi smrti postane kot vladar oziroma faraon Egipta in začne Ptolemajsko dinastijo, ki je pa v bistvu grška dinastija, ki vlada Egiptu. To traja 300 let do Kleopatre VII, ki je najbolj znana zadnja vladarica Egipta. Ta knjižnica v Aleksandriji, ne? Ja. A mi malo poveš o tem? Ja, torej odločili so se, da bodo Egipčani zbirali papiruse in ostale tekste iz celega Egipta in pa tudi iz vseh ostalih držav. Torej, vse ladje, ki so pripluli v Egipt, je kar nekako, da so plačali davke, so jim mogli dati ta besedila, da so jih potem v Aleksandriji skopirali in so imeli kopijo tam shranjeno. In torej naj bi bilo to nekakšen tak center znanja. Kaj dosti več, torej govori se o tem, da naj bi potem v bitki, ki ga je imela Kleopatra s svojim bratom, ne, ki je pomagal Julij Cezar, naj bi ta knjižnica bila sežgana, ampak to verjetno ni res. Najverjetneje takrat še obstajala in kasneje potem, ker pač se ni več ohranjalo in tako naprej, počasi vse skupaj propadlo. Ampak vemo pa dejansko ne. Lokacije so vse ugibanja, tako da žal, to je zelo mitološko še v bistvu okrog te knjižnice vse skupaj. No. Jaz sem mislil, da je bila res zažgana, ne? To je taka neka... To je tudi tam znan mit, ja. Ja. In se prav, te zapisi, ki so bili noter, vemo, koliko je bilo tega, pa kje to je, če ni bilo zažgano, nič ne vemo. Ne, tudi če ni bilo zažgano, ohranjeno ni v vsakem primeru.
To so samo iz nekih drugih zapisov, vemo, da je bila neka knjižnica tam. Tako. Aha, okay. Ja, prej so po Egiptu so v bistvu bili templji kot ne samo verska inštitucija, ampak tudi center znanja in tako naprej. In so tam bili shranjeni, torej vsak tempelj ima nekakšno svojo lokalno knjižnico, recimo. Tega že danes ni praktično nič ohranjeno. In potem so pač to nekako v Aleksandriji začeli se zbirati, kopije delati in tako naprej, malo bolj sistematično, ampak. En velik problem v Egiptu, v primerjavi recimo z Grčijo in tako naprej, je, da je bilo znanje varovano za elite. Recimo Grki so imeli predavalnice, so to vsem svoje znanje. V Egiptu je bilo pa znanje sveto, torej ti si mogel biti svečenik, neka posvečena oseba, da si imel dostop do tega znanja. Zaradi tega mi danes ne vemo, koliko so oni imeli tega znanja, ne? Ko sva se prej pogovarjali o tehnologiji, ker pač ni žal ohranjeno, ker je bilo to skozi varovano na nek način. Grški vplivi, pa v bistvu to je postala grška, kako lahko rečemo temu? Ja, provinca. Egipt se je bil v bistvu samostojen, ne? Ampak grški vladarji so bili. In potem se to prevesi v, rekla si Kleopatra, ne? Ja. Zakaj je ona znana v bistvu, zakaj jo poznamo? Zaradi tega, ker Kleopatra je bila zelo sposobna, torej takrat je Rim na vsak način hotel prevzeti Egipt, si ga podrediti in ona se je temu na vsak način upirala. Imela je bitko z svojim polbratom, ki je bil tudi njen mož za oblast, ga je premagala s pomočjo Julija Cezarja in tako naprej. Njen polbrat je bil njen mož. Tako, ja. In borila se je proti njemu. Ja. Že prej je bilo precej incesta v starem Egiptu, pri Ptolemajcih pa to še toliko bolj. Torej, cela ta dinastija Ptolemajska so si povezani med sabo družinsko. A to so hoteli čisto krijo oblasti, pa oblast. Ja. Problem Kleopatre je to, da vse, kar vemo o njej, so pisali takratni rimski zgodovinarji, ki pa je jasno niso marali, ne? Tako da veliko je pač o tem, kako je pač ženska bila in zapeljiva, ne pa tako o tem, koliko je bila sposobna, inteligentna in tako naprej, ne? Kar pa zdaj v bistvu odkrivamo, da v zelo težki situaciji je pač vladala državi in bila pri tem relativno uspešna, ne? Pa imela interakcijo z Cezarjem, na kakšen način? Ja, otroka je imela z njim. Ja, sej, to sem hotel, da... Tako, ja. Na takšen način, ja. Mislim, on je pomagal torej v tej bitki proti svojemu bratu. Ja. Kaj se pa pol zgodi, recimo po tistem obdobju? Potem pač po njeni smrti Egipt postane kot neka provinca rimska. In zdaj zelo, to tudi potem odvisno v Rimu se spreminja, enkrat so čist pod njimi, enkrat malo samostojni, ampak ni pa več, tudi kultura se začne spreminjati, jezik in tako naprej. Krščanstvo pride zelo zgodaj v Egipt, torej na severu, na jugu nekaj časa še ostanejo te egipčanski templji, tam do 3., 4. stoletje po našem štetju. Pa ljudje še vedno častijo. Ampak recimo kakšne tako manjše zaprte skupnosti, drugače pa je bolj krščanstvo potem zelo hitro se razvije v Egiptu. Kdaj pa lahko rečemo pol, da je nehala ta, ne vem, civilizacija, mislim tako, v kaj se prevesi po Rimljanih to področje? Že takrat, ko so Rimljani imajo zelo močen vpliv kulturno, se začne nek tak sinkretizem, torej egipčanske in rimske, že prej grške kulture. Torej imaš mešanico teh nekih kultov z egipčanskimi pa rimskimi elementi, potem pa se pač prevesi v krščanstvo, ne? In dokler ne pridejo Arabci v Egipt in potem postanejo v bistvu islamizacija. Kaj pa misliš, da bi se lahko mi naučili? Mislim, zgodovina se mi zdi pomembna zaradi tega, da ne ponavljamo mogoče kakšnih napak, da razumemo, iz kje prihajamo. Zakaj se ti zdi uporabno, recimo, Egipčane raziskovati pa razumeti, kako so živeli, pa kaj se je dogajalo?
vsako kulturo je fajn razumeti, ravno mogoče zaradi tega, kako se stvari razvijajo. Mislim, da je to, imamo ljudje nekako zavesti, da poskušaš razumeti, iz kje pridemo, kako, zakaj, na tak način iskati odgovore. Potem so jasno kle čisto osebni interesi, ne? Ampak jasno vidiš, da se stvari zelo ponavljajo, že sam s tem, kako sva šla čez ta obdobja, imaš močno obdobje, potem imaš vmesno obdobje in kaj se to tudi zdaj vidimo, ko je država stabilna, pa ni, pa imaš recesije, se v bistvu te nekako ciklično tudi danes to ponavlja na ta način. Z vojna, pa mir, pa vojna spet. Pa se oblast zamenja, pa spet enako. Ja, hvala ti za tvoj čas. Z veseljem, hvala za vabilo. Ja, z veseljem. Bodi dobro. Hvala. Čau, čau.